Leto že peto leto organizirate v poletnem času pravljične večere in že v lanskem letu so zanimivi gostje nastopili. Kdo bo pa letos nastopal? Ja, tako je, tole že kar peto leto trajajo. Začeli smo tako zelo majhnim dogodkom. V bistvu pred petimi leti smo začeli z enim samim dogodkom, ampak je bil odziv tako lep, da smo naslednjem letu že nadaljevali z večjimi. Torej, pravljične večeri pred Finžgarovo rojstno hišo potekajo ob četrtkih, juliju in avgustu in tako nekako zaokrožujejo eno poletno dogajanje v Žirovnici. Vsako leto imamo zelo zanimive goste, tudi to leto začnemo z Brina Vogelnik, z zasedbo Brina, bo nastopila 2.7. v četrtek ob 19.30 uri. Brina je en taka zasedba, skupina, ki ima glasbo, ki temelji na folk, malo na rock in na avtorsko glasbo in je zelo, zelo nas čaka en zanimiv večer. Tako je teden kasneje, 9.7. pa bo prišla na obisk Zvezdana Mlakar in obeta se nam en tak zelo zanimiv pripovedovalski večer. No, potem pa še en teden kasneje bo pa gost na pravličnih večerih pred Finžgarovo rojstno hišo Chris Ekman skupaj z Jano Beltran. Chris Ekman je znan svetovni producent, no, ki trenutno zdaj živi v Sloveniji. Drugače je bil pa član raznih skupin, kot je The Walkabouts, The Strange in pa tudi kar nekaj solo albumov jih ima. Pridružila se mu pa Jana Beltran, zelo znana mlada glasbenica skupine All Strings Detached. No, potem imamo pa malo pauze in v avgustu se nam pa pridruži Ivan Aranšek s večerom slovenskih in pa južnoameriških pesmi. Mislim, da se vam obeta zelo čudovit večer. No in za zaključek pa še Jelena Ždrale z Rokom Kušljanom, ki bosta pripravila pripovedovalski večer, glasbeno pripovedovalski večer o zgodbicah Julijskih Alp. In kakšen je obisk v vseh tih petih letih? Ja, mi smo zelo navdušeni nad obiskom. No, predvsem smo veseli, ker se jih udeležujejo lokalci. Obenem smo pa zelo veseli, ker prihajajo tudi iz okolnih krajev, kot je Bled, Radovljica, Jesenice. In pa tudi zanimivo je to, no, da, ker je Žirovnica na zadnje turistična destinacija, da prihajajo tudi tujci, ki prenočujejo v Žirovnici in si ogledajo te nekako pristne slovenske večere, ki jih poustvarjamo pri pravličnih večerih pred Finžgarovo rojstno hišo. Kot novost, no, mislim, vsako leto je z nami tudi naša pravličarka Irena Leskovšek, ki začne torej pravlični večer z neko pravljico. Kot novost to leto je pa, da bo z nami tudi pivovarna Karniola iz Žirovnice in si bodo obiskovalci lahko poskusili to čudovito pivo prav iz Žirovnice. Kako pa je sicer sedaj z obiskom vaših rojstnih hiš po tem koronavirusu po mesecu marcu? Se že vračajo obiskovalci? Ja, ta nekako epidemija, pandemija je tudi nas zelo prizadela, saj smo od marca do konca junija v bistvu izgubili vse rezervacije osnovnih šol, ne, namreč šole so zaprle in tudi šolarji so ostali doma, tako da se niso mogli ogledati, to pa je v bistvu naša največja sezona. Ampak smo pa veseli, no, da kar smo odprli od maja, zdaj zmeri več prihajajo individualnih obiskovalcev, predvsem družin in tako da opažamo v bistvu porast teh več, ne, sicer manje skupina, ampak je pa večji obisk individualnih skupin, kar smo pa tudi veseli. No. Hvala za pogovor in čim boljši obisk. Hvala lepa.